Farma krokodilov. Krokodil je zanimiva živalska vrsta, v večmilijonski evoluciji se skoraj ni spremenil. Očitno je narava sama spoznala, da ni potrebe po spremembi. Tako kot je, služi svojemu namenu. Nekateri mu pravijo kar oklepni kuščar, je mesojedec in izrazit ropar. Zraste lahko do 7 metrov dolžino. Vedno živi ob vodi in na tropskih področjih. Zahteva okolje s temperaturo med 24 in 33 stopinj Celzija. Krokodilja koža je bila odnegdaj dragocena surovina za visoko modo. Prav iz tega razloga so po svetu nastale posebne krokodilje farme. Nekatere od njih same gojijo tudi plemensko čredo. Druge pa se ukvarjajo zgolj s pitanjem od krokodiljih jajc naprej. V naravi samica zleže v gnezdo ali v pesek od 40 do 60 jajc. Jajca se valijo od 11 do 14 tednov. V tem času samica straži svoja jajca. Krokodil je mrzlokrvna žival, sam ne more uravnavati svoje telesne temperature, zato večino časa preživi na soncu, kjer lovi energijo. Pri temperaturi pod 21 stopinj Celzija se preneha prehranjevati. Večji del prihodkov kmetov, ki redijo krokodile, predstavlja koža, za katero lahko dobijo tudi do 2000 evrov. Stranski del prihodkov predstavlja meso, čigar glavni potrošniki so restauracije, uporabijo pa se tudi čeljusti in zobje za izdelavo nakita. Nekaj zaslužka pa pridobijo tudi s turističnimi ogledi, kjer zaračunavajo vstopnino in pridobijo možnost direktnega trženja spominkov. Prehrana krokodilov je vezana izključno na meso. V začetni fazi pitanja je leto narezano na majhne kose brez kosti, uporabljajo se tudi manjše ribe. Po kasnejši dobi pa prehrana lahko sloni na klavničnih in ribiških odpadkih. Velikokrat del prehrane predstavljajo kadavri iz bližnjih klasičnih živnorejskih kmetij. Velike modne hiše, kot so Louis Vuitton ali Hermes, so v zadnjih letih kupile kar 80% vseh avstralskih krokodiljih farm. Na tak način so si zagotovile potrebno surovino za izdelavo luksuznih damskih torbic in neodvisnost od tržnih razmer. Tako kot pri pitanju govejih pitancev, je tudi pri krokodiljih potek razdeljen na več faz. Krokodili do 2 let so primerni za proizvodnjo mesa, starejši pa so namenjeni za predelavo torbice. Meso krokodila je po okusu in teksturi nekaj med mesom perutnine in mesom ribe. Farme krokodilov so imele v začetku nek eksotičen pridih. Danes pa se ta dejavnost že razume kot čista živinoreja, saj skrbijo v urejenih bazenih in prostorih za reprodukcijo, pitanje in trženje. Tako kot vsaka intenzivna živinoreja, lahko farmska reja krokodilov zbuja pomisleke. A pri tem se je potrebno zavedati, da je prav ta reja rešila krokodila pred izumrtjem.